Urejanje prispevkov. Kliknem na prispevki in izberem vsi prispevke. Odprejo se mi vsi prispevki, ki so objavljeni na spletni strani šole. Da ne iščem med vsemi prispevki, lahko izberem tukaj kategorije. Recimo, če izberem kategorijo napovednik dogodkov, izberem filtriraj, se mi odprejo samo prispevki, ki so objavljeni pod napovednik dogodkov. Recimo veseli december na osnovni šoli. Lahko ta prispevek premaknem v smeti, ga uredim, ga pogledam ali nastavim tukaj, da ni viden, ali pa ga pripnem na prvo stran ali nastavim datum objave. Če želim prispevek, več prispevkov trajno izbrisati, prispevke označim, izberem množična dejanja in kliknem recimo premakni v smeti, ampak zdaj tega ne bom naredil.